Spoštovani Slovenke in Slovenci, spoštovani domoljubi. Na to mesto prihajamo vsako leto iz več razlogov. Najprej seveda zato, da se spominjamo tistih časov in tistih dogodkov, o katerih priča ta tabla na spomeniku za mano. In tistih časov se je vredno spominjati dejansko iz več razlogov. Tudi zaradi tega, ker so mnogi tiste čase nekoliko pozabili ali pa se skuša v slovenski javnosti predvsem gojiti ali pa na novo obujati spomin na samo nekatere stvari, ki so se takrat dogajale. In tudi recimo, ko srečam pripadnike moje generacije, ki smo se to doživeli, včasih vidim, da je ta spomin postal že zelo luknjičast. Kaj šele, potem, ko gre za vedenje tisti, ki so se rodili pozneje, ali tisti, ki so takrat pač šele začeli odraščati. Slovenska šola v vsem tem času seveda ni poskrbela za to, da bi se ta spomin ohranil. In seveda tudi slovenski množični mediji niso storili nič, da je bilo temu tako. Mislim, da smo edina država na svetu, ki recimo po 28 letih nima niti enega spodobnega filma od tistih časov. O časih, ki so pravzaprav povzročili nastanek tiste države. Pa so bile ideje. Poznam slovenske umetnike, ki so se trudili, da bi do tega prišlo, samo vedno se je pač to preprečilo. Konkretno na ta dogodek. Ta dogodek je bil posledica vsega tistega, kar se je dogajalo spomladi leta 1990. Predvsem posledica prvih večstrankarskih volitev v Sloveniji in razorožitve slovenske teritorialne obrambe, s čimer se je pravzaprav vojna za Slovenijo začela. Nova Demosova vlada se je od samega začetka potem trudila prvič, da bi poleg tega, da bi sploh začela vladati, kar ni bilo samoumevno. To se pač, ko danes vidimo, kako močno je globoka država, najbolj to lažje razumemo. Takrat je bilo to recimo temu še nekoliko bolj okrepljeno. Poleg tega, da se je vlada trudila, da pač dela tisto, kar mora vsaka vlada delati, da življenje približno normalno teče, se pravi rutinske stvari, je bila glavna skrb tudi, kako seveda zagotoviti pogoj, da se uresniči eden od glavnih ali pa pravzaprav glavni cilj Demosove koalicije, to je suverena Slovenija, osamosvojitev Slovenije, to, da bomo Slovenci spet dostojali svoji zemlji, kar smo Demosovi politiki razlagali na shodih v tistih pomladnih dneh leta 90. Ampak vedeli smo, da goli in bosi tega cilja ne bomo uresničili. In dejansko smo bili, če odštejemo nekaj skromnih kosov oborožitve, ki so ostali v slovenski teritorijalni obrambi in ki jih je imela policija, smo dejansko goli in bosi. Ampak s tem smo začeli in začela je nastajati struktura, ki je dobila neko tehnično ime za to, da ni bodla v oči, se pravi manevrska struktura narodne zaščite, ki je skušala organizirati ta ostanek, no, slovenske oborožene sile, ki je še obstajal. To na ta način, da bi bil učinkovit. Slovenski parlament, oziroma takrat še skupščina, tridomna skupščina, je v začetku julija 90 sprejela deklaracijo o neodvisnosti, kjer je bil nek cilj, ki je bil prej politični cilj Demosove koalicije, požegnan tudi v najvišjem zakonodajnem telesu. No in takrat je nastala tudi legitimna politična podlaga za to, da se ta oborožena sila dejansko organizira.
in po zaslugi Toneta Krkoviča, ki je danes tudi tukaj med nami, je ta oborožena sila dobila kosti in meso, ne, se pravi svoje enote, svoje načrte, in tukaj na pristavi 7. septembra 1990 tudi načrt uporabe. Nekaj dni pred tem je naše ministrstvo oziroma sekretarijat za obrambo izdelal oceno situacije v takratni Jugoslaviji z naštetimi primeri, ko bi dejansko Slovenija, manevrska struktura narodne zaščite, bila prisiljena v uporabi. In ta ocena je bila, se je kasneje pokazalo, podprta tudi širše. Mislim, da smo en teden dni po temle sestanku tukaj na pristavi imeli v Polčah skupaj vse takratne slovenske župane, oziroma to so bili še predsedniki skupščin občin, ker smo jim razložili to situacijo. Oni so imeli neposredno vlogo, ker so bili po tisti ureditvi še v bistvu predsedniki svetov za obrambo, se pravi, so imeli neko formalno ingerenco na teritorijalno obrambo v občini oziroma nad tem, kako se organizira odpor. Sicer je bilo veliko te ingerence zgolj na papirju, ampak vendarle. Skratka, želim povedati, da to, kar se tukaj dogajalo, ni bilo iztrgano iz nekega koncepta, to ni bila neka skrivna organizacija brez neke podlage in legitimnosti in tako naprej, ampak je bilo to logično nadaljevanje teh procesov, ki so se takrat v Sloveniji odvijali. Da, če danes pogledamo ta načrt, sem danes dopoldne malo to bral, potem vidimo, da dejansko to, kar je bilo načrtovano tukaj, se pravi načrt uporabe manevrske strukture narodne zaščite v primeru agresije JLA, to je bil prvi načrt, ker je bila Jugoslovanska armada opredeljena kot nasprotnik, se pravi kot potencialni agresor. Če prej kdaj kdo to naredil, takrat je bilo to bogokletno, ne? Zato seveda tega nismo obešali na oblastne deske. Ampak ta načrt, ki je bil narejen tukaj, je bil potem uporabljen v obrambi Republike Slovenije, ko je bila junija leta 1991 napadena z agresijo Jugoslovanske armade. Vse ključne točke tega načrta so bile kasneje tudi ključne točke načrta obrambe Slovenije, in ne samo, da so bile to točke, ki so bile na papirju, bile so uporabljene v praksi. Način oviranja, način bojevanja, tudi human pristop k v bojnih akcijah, zavzetje skladišč, propagandna dejavnost, vse to je bilo načrtovano že septembra, v začetku septembra leta 1990, to je v bistvu mesec dni prej, preden je Slovenija formalno prevzela ingerenco nad teritorijalno obrambo in potem postavila strukture tako, kot so bile zapisane v zakonu. Treba povedati še to, da tisto, kar se je takrat dogajalo tukaj in v Sloveniji nasploh, po veliki meri tudi v Jugoslaviji, širšega sveta ni dosti zanimalo. Svet se je takrat ukvarjal z potencijalno nevarnostjo razpada Sovjetske zveze. Vse, kar je bilo tujih sogovornikov, ki so takrat prihajali v Slovenijo, pravzaprav nas niti niso dosti resno jemali. Neka mantra je bila, treba je ohraniti enotno Jugoslavijo, ker če bo Jugoslavija razpadla, bo to slab signal za Sovjetsko zvezo, tam je jedrsko orožje, pač veliko tega je bilo, kar je odvračalo pozornost, no, od teh dogodkov v Sloveniji, in razen nekaj fraz, češ, treba je spodbujati demokratične procese, pa to pol, ko smo poslušali tudi naslednje leto, češ, Jugoslavija mora ostati enotna, vendar demokratična. Bilo je prav zabavno, ko smo gledali na televiziji, ko so tuji diplomati to govorili, Milošević, on se je pa veselo smejal ob tem in neko pametno kimal. Se pravi, to je glitko, kot da bi leseno železo izumljal. Zdaj, drugi razlog, zaradi katerega se splača zbirati na takih mestih, kot je tale,
je pa to, da iz takšnih dogodkov potegnemo tudi nauke za sedanjost. Začetku septembra 1990 je bila objavljena tudi neka javnomnenjska raziskava, mislim, da je delala agencija SPEM, če se prav spomnim, kjer so bila tudi vprašanja v tem smislu, ali verjamete, da bo vaša generacija dočakala suvereno samostojno Slovenijo. Zdaj, kaj pravite, koliko ljudi je verjelo v to? Zdaj, če danes vprašate tiste, ki smo takrat že bili polnoletni, bodo vsi rekli, da so. Ampak po tisti anketi je bilo teh odgovorov za dobra četrtina. Malo kasneje je bila narejena anketa, ali verjamete, da bo jugoslovanska armada uporabila silo za to, da prepreči osamosvojitev Slovenije. 11% je reklo ja. Ker ljudje po naravi stvari verjamemo v dobro, verjamem, da se nekaj hudega ne bo zgodilo, pa tudi, če so že, ne, rekel, temni oblaki na nebu, vidiš kakega kmeta, ki malo obrača seno, da se bo boljš posušilo. Ne. Se mogoče pa ne bo padalo, ne. Se, običajno pada. Ne. In tudi tokrat se je to, se je to zgodilo. Tako da ti nauki pač tega časa, ki so dragoceni tudi za življenje samostojne Slovenije, so, da je treba biti realist. Da je treba biti realist, ne utopist. Je tudi takrat, ko je to narisal karte za obrambo Slovenije, recimo so nekateri pisali deklaracijo, ki je imela lep naslov za mir. Ne, v deklaraciji je pisalo, Slovenija ne potrebuje vojske, gradili bomo, ne vem kaj, mir, kulturo, nenasilje in tako naprej, to je vse v redu. Kot cilj v realnem svetu pa običajno take stvari, če so skregane z časom in s timingom, povzročijo še več gorja, še več smrti in še več rušenja, ne, kot pa realna politika in pač država, kateri smo nekoč na žalost tudi pripadali, je živ dokaz za to. Če greste danes po Balkanu, so rekel, še vedno minska polja ponekod in posledice teh časov, ki se bodo še dolgo časa odpravljali. To, kar sem zdaj govoril, priča tudi o tem, da se velikokrat stvari zgodijo mimo nekega splošnega pričakovanja. In da je zaradi tega zelo pomembno, kako tisti, ki imajo v rokah odgovornost za upravljanje z državo, ravnajo, ne? Kako se pripravijo na neko situacijo, ki je verjetna, vanjo pa ljudje ne verjamejo. Ankete kažejo, da pač, ne, to ni nek trend. Ne, če imate pa upravljalce države, ki se ravnajo zgolj po anketah, potem se pa dogajajo nesreče. Pa gredo mimo, če gre za miren čas, neizkoriščene priložnosti. No in seveda iskreno rečeno tudi mi, ki smo tukaj obravnavali in sprejemali ta načrt, verjetno, če bi med sabo naredili anketo, ne vem, če bi vsi ali pa če bi sploh kdo med nami, upal 100% zatrditi, da naslednje leto, ko bomo v septembra 91 prišli na pristavo, bo pa Slovenija svobodna. Ne, taki optimisti nismo bili. Ampak se je to kljub temu zgodilo. V tem obrambnem načrtu za obrambo Slovenije pred agresijo so me recimo tudi razdelano varianto, po kateri bi ta odpor proti agresiji trajal kar nekaj časa, ne, se pravi, bistveno dlje, kot je bil. V bistvu se je realizirala prva varianta, daleč najkrajša, najboljša, najbolj ugodna za Slovenijo in temelji, kar se načrtovanja tiče, so bili postavljeni tukaj na pristavi na nek dan, ki ni bil tako lep kot današnji. Bilo je megleno, deževno, mi smo rekli še boljši, ne bo kakih nepričakovanih obiskovalcev.
Najmogoče je še en razlog, zaradi katerega je dobro, da se zbiramo ob takšnih obletnicah in hvala vsem, ker ste pač danes prišli. To pa je to, da iz tistih dogodkov potegnemo neke čist praktične nauke za sedanjost. Mogoče sem enega delno že omenil, to pa je to, da se mnoge stvari zgodijo takrat, ko so najmanj pričakovane od širše množice, da se zgodijo tudi takrat, ko veliko ljudi sploh že izgubi upanje. Tudi zdaj se čujemo po tej sagi, po zadnjih volitvah in po sestavljanju vlade in po vsem tem, kar se zdaj dogaja od, bom rekel, ogrožanja slovenskega gospodarstva do zdrave pameti. Ne? Srečuješ ljudi, ki pravijo, pa sej se ne splače, sej se je v bistvu za obupat, ne, ukradejo volitve, ukradejo zmago na volitvah, poberja ti vse, kar ustvariš, na koncu pa še pišejo programe, s katerimi želijo ponavljati nek čas, za katerega verjamemo, ali pa neko stanje, za katerega verjamemo, da smo se mu z osamosvojitve izognili. Propagirajo neko propadlo državo, njene simbole, vrednote v narekovajih in tako naprej. Pol ljudje, marsikdo pravi, pa sej se ne splača. Ne. Jaz pravim, da se splača. In da so časi, ko se bo nebo nad Slovenijo bolj razjasnilo, bliže, kot si marsikdo misli. Včasih morajo stvari priti do nekega absurda. Zdaj, ta absurd zelo dobro ilustrira nekaj, kar mi je prej tamle v pogovoru nekdo rekel, ko je rekel, ja sej, če bi manevrska struktura narodne zaščite danes takrat, ko funkcionirala, ko danes funkcionirajo slovenske obrambne in varnostne službe, mogoče dve leti sploh ne bi opazili, da jela obstaja. Mislim, veste, o čem govorim. Takrat je manevrska struktura narodne zaščite vedela, da obstajajo formacije, ki nas ogrožajo v Sloveniji. Poznali smo številčno stanje, poznali smo notranje odnose v poveljniških strukturah. In to je bila naša velika prednost. In moram reči, da danes, leta 2018, smo lahko vsi samo veseli, da je znanje okolje okrog Slovenije relativno ugodno, da smo članica NATO, Evropske unije in tako naprej, kajti moram reči, da so se tisti, ki jim samostojna Slovenija nikoli ni bila intimna opcija, v zadnjem času, v zadnjem desetletju zelo potrudili, da slovenski obrambni in varnostni sistem razgradijo, kolikor je mogoče. Na katerih točkah do same farse, do na nekaterih točkah pa praktično do zlorabe. Tako da, tukaj nas v prihodnosti čaka veliko dela. No in čisto na koncu, v Sloveniji takle pomnik, kot je tale, ni osam. Jih je kar nekaj, lahko bi rekel, da jih je kar veliko. Če pogledamo stanje, kakšno je bilo 10 let nazaj, preden je nastalo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, potem je stanje pač bistveno boljše. Vidim tukaj veliko tistih, ki ste gradili odbore po Sloveniji, odbore Združenja in skupaj, ne, lahko gotovimo, da je bilo opravljeno veliko delo, da nas pa veliko dela še čaka. In da je to zelo pomembna stvar. Je, rekel, spet bom citiral enega od ustanoviteljev Evropske unije, ki je dejal, nič se ne zgodi brez ljudi, nič pa ne traja brez institucij. Pravi, premalo je samo pač se nekaj usest, pa nekaj narediti, pa pol ton pozabno. Stvar mora imeti neko trajno obliko, mora biti zadaj neka organizacija, nek program
imamo organizacijo Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, imamo pomnike, imamo še ogromno teh točk po Sloveniji, kjer pač tisti, ki so v najbolj kritičnih časih tvegali veliko, pravzaprav vse, zaslužijo nek spomin. Je na stotine hiš in lokacij še po drugih lokacij po Sloveniji, kjer so ljudje čuvali orožje, manevrske strukture narodne zaščite, tvegali svojo glavo, usodo svoje družine, ne, pa je to še kar mal pozabljeno, neobeleženo, torej čaka nas še veliko dela. En delček smo ga opravili danes, hvala, torej, ker ste pomagali pri tem, ker ste prišli sem na pristavo, ne, želim vam prijetno druženje še naprej in če ne prej, naslednje leto nas videnje. Hvala lepa.